Dobro dan, Bog da je slovencem, raj nazaj. Jakob Orbr, je njegovo delo, Janes o velikem evangeliju, ki se stalni iz desetih njegovih knjig. Je prerok, ki se je rodil 22. julija 1800. Slovenski mater in nemški močitev, Jarenini, ki je teda pripadala Avstriji. Obiskoval je ljudsko šolo v Jarenini, pri Oplotnici, poznaje pa višji pedagoški tečaj za učitelje, prižilo se je z glasbenimi nastopi in poučeval glasbe. <kuh> Bil je zelo veren, ko se je zjutraj 15. marca 1840 namenil, da bo sprejel. Častni poklic kapeljnika v Trstu je nenadoma med upravljanjem jutrnje molitve zaslišal iz okolice srca, kot sam pravi. Kristus je v glas, ki mu je govoril, besede so znele kot ukaz. Vstani, vzemi svoje pisalo in piši. In lorber je v bogov. Znotrajno besedo mu je gospod narikoval velikansko delo, ki ga je pisal v nemški gotici in ga označujemo z izrazom novo razredetje. Obsega 25, večinoma zelo obsežnih knjig, v katerih gospod odgovarja na vsa vprašanja, na vsa vprašanja ki zadevajo človekovo življenje, smrt, onstransko življenje, zakonitosti vesolja. In stvarjenje. Lobrijeva duhovna podoba sveta temelji na čistem Kristusovem nauku in postavlja človeka v središče božjega stvariteljskega načrta. Utira nov dostop do univerzalnega razumevanja poduhovljenega kozmičnega krščanstva, ki povezuje vero in znanost, in zmože premostiti prepad med duhom in materijo, med vero in znanjem. Zdaj ta knjiga je bila pridobljena, eh, na ta način je šla v 2014, ampak deseta knjiga je pa izšla šele v 2016. Zdaj, ukrajinski knjižnici, ni moč dobiti osme knjige in tudi zelo redki. Oziroma, primerički v Sloveniji. Praktično je v ukrajinski knjižnici umaknjena cela serija iz police v skladišče, no, osma knjiga je pa izgubljena. In uh, to vam še povem, zakaj je slisec kajšnik v področju srca. Zato, ker je duša en zelo mečken delček. Ki se ga ne da zaznati, je duša v področju srca. Duša je v srcu, telo je sestavljeno iz duše in na dušo vpliva duh. Zakaj je pa tale knjiga prepovedana v Hrvenski občini ali v Hrvenski knjižnici? Je pa verjetno poglavje 162, ureditev. Božjega gospodarstva, kjer razkriva Jezus, da je Vatikan lažni prestol, Jezus Oga Nauka in da se bo obdržal malo manj kot 2000 let. Pa da vam preberem. Evo Simon Jude je vprašal, gospod, kdaj ne bi se to zgodilo na zemlji. Jaz sem rekel Simonju, da zaradi tvoje mogoče vere sem ti dal ključe Božjega kraljestva in te imenoval Skala, na katero bom postavil svojo crkvo, ki vrata pekla ne bodo mogli premagati. Postavil boš noviarani, sedel boš na njegovem stolu. To boš postavil tudi tako, da boš z drugimi brati širil moje besedo. Se pravi, to boš postavil tako, da boš z drugimi brati širil moje besedo. To, da ko se bo to po nekaj stotih letih med pogani razširilo, bodo v Rimu lažno razglasili, da si takšen stav že ustanovil in ljudstva, ki jih bodo z ognjem in mečem prisilili v to, bodo lažnim prorokom tudi verjela, da, da si kot prvi knes vere takšen stav postaja v Rimu in da o tem v mojem imenu upravljaš sozemljo. Njene kneze in ljudstva. To, da gled, to bo lažni stol in od tam se bo po širni zemlji raširilo veliko zla. Skoraj nihče več potem ne bo vedel, kje si postavil pravi stol. Stav ljubezni, resnice, žive vere in življenja. In kdo je tvoj pravi naslednik? Lažnisto se bo sicer dolgo obdržal, veliko dlje kot tisoč let, tudi starosti, dva tisoč let ne bo odčakal. Zdaj pa izračunaj, če znaš računati. Ko bo lažnisto postal trhov in ne bo več imel opore, pa bom znova prišel in z menoj tudi moje kraljestvo. Z menoj boste na zemlji prišli tudi vi in boste moje priče, pred tistimi, pri katerih bomo še našli pravo in čisto vero. No, to je ena zadeva, druga zadeva pa je, kako je imel moj zase urejen cirkus. E, Poglavje na meni pomenom, bredje 175, e, 11. odstavek. In gledajte, tako so si ljudje sami, še zlasti njihovi učitelji in voditelji, ki so postajali čitalje bogatejši, pohlepnejši in oblasti želni, izmišljali in vplevali čitalje več obredja. Tako imenovane službe bože in to je s časoma preraslo v pravo milkovanje. Mojzes v resnici ni upeljal nobenega obreda, temveč ga je samo razlagal in ga utemeljil na starem in čistem prastanju. Uničil je slike, razrušil tempel in samo nekako, če je bila odločena za hrambo skrivne zaveze, v kateri so hranili zapovedi in moj za svoje knjige. Poznaje pa tudi zapise drugih prorokov. To je, zdaj pa še stavek, da zaključimo tole vatikansko razkrinkanje. Velika je sveta resnice, je, da se človek zgolj z resnico osvobodi vsakašne zaslepljenosti in prevare. Prav. Um, malikovanje, češčenje ekipov, podob, slik in glasne molitve so uh, Bogu gnesoba. In darovi v crkvi, zbiranje denarja, niso za Boga, ampak so za debeluhaste duhovnike in odpuščanje grehovom ne bo dalo. Hostija, življenje pojeza samo na oko, je edino, edino čaščenje Boga, življenje pojeza samo na oko. Samo mrtva krka. In eh, poznavanje spisov, da če ne delajo, kristijana ali jezovega sledilca. Živo življenje, po jezovem nauku, je tisto, kar je daritev Bogu. In nedelje bi morali biti sobote, ker je Bog sabo vod in eh, Resnično čaščenje Boga bi bilo to, da se ob sobotah izvajo dobra dela drugemu. Bog z vami.